Ja, najprej sem imel v mislih, da bi delal nek priročnik za kako živeti sen srednjega sloja v Sloveniji. Ne? To bi bilo zanimivo, ne? Glede na to, da je to praktično nemogoče, ampak vsi ves čas dokazujemo, da se da. Ne? Tako da mogoče bo to en od light motivov. Ne? Občasno bom pa še šel kam drugam. Ne? Zdaj, ker moram naslednji tekst oddati ravno na 27. aprila, bo po moje posvečen temu upornemu duhu zaključka aprila in začetka maja. Ne. Okay, ne bom te še vprašala za mamo, kaj? Bolj, ta uporni duh ali bolj slavimo praznik dneva mačka? A ja, to je ja, to itak tega konca aprila, jaz bi ukinil te praznike. Ne. Si ja, praznik dela najprej. Zakaj? Zakaj praznovati praznik dela, če bomo, ne, če bomo čez 100 let vsi brez dela? Ne? Pa glih to, redko dobrino treba slaviti. Ja, ne, zato ker sam ne verjamem v delo, sem ti že povedal. Ne, zakaj v času, kjer avtomatizacija, robotizacija in vse mogoče invencije pravzaprav nam vsakodnevno dopovedujejo, pa lejte ljudje, nehajte delati, ker itak lahko mi delamo, nam je sva snej, boljš, z manj človeške napake, pa brež duša na Semoliča. Zakaj mi sploh še delamo? Ne? In delo častimo kot neko blazno vrednoto. Delamo zato, da dobimo plačo. Ne? Mislim, hodimo v službo, da dobimo plačo. Ja, in to je zdaj smizu našega življenja in obstoja. Da lahko bolj kupujemo. A ni? Ja, ni, ne. Ja, kaj pa je? Ja, ne vem še, ne. A veš, če bi bilo to jasno, bi lahko svet spremenil, ne.